Spoštovane planinke, planinci, obiskovalci Resevne, spoštovani gostje. Planinstvo v vseh oblikah ima med Slovenci velik pomen in je že tradicionalno med najbolj množičnimi ter obširjenimi oblikami rekreacije v celotni Sloveniji. Planinstvo pa ni le oblika rekreacije, ampak tudi varovanje okolja, kulturno poslanstvo v najrazličnejših oblikah, del turistične dejavnosti, kot ene najpomembnejših gospodarskih panog v zadnjih obdobjih, obenem pa tudi usposabljanje za varno gibanje v gorskem svetu in še marsikaj. Planinstvo je skratka lahko tudi način življenja. Prav zaradi pestrega obsega dejavnosti, velike množičnosti in več kot stoletje dolge tradicije mora tudi v bodoče imeti Planinska zveza Slovenije posebno in pomembno mesto v slovenski družbi. A trdne pozicije se lahko ustvarjajo le s kakovostnim delom in resnim odnosom ter izvajanjem dogovorjenega. Skratka, planinci si moramo markirati lastno pot, katere potek lahko glede na želje in potrebe prilagajamo, a osnovni cilji morajo biti temeljni kamni naše poti. Obiskovanje gora doma in tujini, skrb za varovanje okolja ter spoštovanje sočloveka in dolgoletne tradicije avtohtonih prebivalcev bo naše vodilo tudi v naslednjih obdobjih. Prizadevali si bomo, da bo prostovoljstvo kot ena temeljnih vrednot človeštva še naprej prisotno tudi v planinskih vrstah, kljub tržno naravnanim časom. Obenem bo potrebno povečati tudi vpliv planinskih društev znotraj PZS, da bomo lahko nemoteno izvajali svoje vsebinska dela. Nujno bo potrebno vzpostaviti sistem, ki bo vzpodbujal društva, da bodo svojo aktivno vlogo povečevala planinsko dejavnost na najrazličnejših ravneh. Skratka, ustvariti moramo takšno organizacijo, da se bodo vsa društva in predvsem vse članstvo v njej dobro počutili. Z reorganizacijo znotraj krovne organizacije je potrebno zgraditi sistem, ki bo člane dolgoročno vezal na organizacijo, predvsem preko pripadnosti, kar pa lahko dosežemo samo z bogato in zanimivo vsebino in kvalitetnim delovanjem meddruštvenih odborov. Planinsko gospodarstvo, ki ima vedno več konkurence, se bo moralo ustrezno in pravočasno odzivati za učinkovito in moderno ponudbo. Poleg posodabljanja postojank je to vsekakor povezovanje mreže planinskih poti, planinskih koč, vodništva, pa tudi pristne kulinarične ponudbe okolja, v katerem se koča nahaja. Skupaj z domačini in predvsem lokalnimi skupnostmi, torej občinami, moramo vzpostaviti ustrezno turistično infrastrukturo, ki bo omogočala nadaljni razvoj turizma in celotnega okolja. Nalog je torej veliko in le skupnimi močmi jih bomo lahko uresničili. Tudi taka srečanja in prireditve, kot je današnja, postajajo vse bolj pomembne, saj moderen človek potrebuje druženje, zabavo in sproščen klepet s starimi in novimi znanci. Naj ob koncu zaželim Planinskemu društvu Šentjur ob njegovi 60-letnici še veliko uspehov tudi v bodoče. Občankam in občanom občine Šentjur pa čestitam ob njihovem občinskem prazniku. Vsem dobitnikom današnjih priznanj pa še prav posebno iskrene čestitke.